Majhna, a živahna občina s številnimi možnostmi. Čeprav je Trzin tretja najmanjša občina v Sloveniji, saj meri le 859 hektarov, spada med razvite, bogatejše in gospodarsko pomembnejše območje naše države. Zaradi svoje ugodne lege Trzin sodi med tista slovenska naselja, ki so se v zadnjih letih najbolj razvijala in v katerih je prebivalstvo najhitreje naraščalo. V nekaj desetletjih se je iz umirjene predmestne vasice s približno 700 prebivalci prelevil v živahno, kipeče naselje z nekaj tisoč prebivalci ter bogato podjetniško in obrtno dejavnostjo. Naselje je razdeljeno na tri dele: Stari Trzin, novo stanovansko naselje Mlake in obrtno industrijsko cono. Stari del, ki je še ohranil nekatere značilnosti nekdanje podobe kraja, se od vzhodnih obronkov hriba Ongar širi proti Trzinskemu polju, ki je še v prejšnjih desetletjih prehranjevalo Trzin. V tem delu naselja je sedež občine, farna cerkev z župniščem, osnovna šola ter trgovina in gostišča. Naselje Mlake je zraslo na območju nekdanjih močvirskih majn in travnikov. Pretežno je namenjeno individualnim stanovanjskim hišam, v njem pa so tudi banka, vrtec in več gostinskih ter trgovinski lokal. Tudi obrtno-industrijska cona je zrasla na nekdanjem za kmetijstvo manj primernem močvirnem terenu. V njej pa so predvsem obrtne in manjše industrijske delavnice, razna podjetja, ki se ukvarjajo s trgovino, posredništvom in drugimi poslovnimi zadevami. Zraven pa je še precej trgovin, gostinskih lokalov, pošta, fiziocenter ter še več storitvenih podjetij. Trzinska občina meji na mestno občino Ljubljana. Hkrati pa je križišče pomembnih tradicionalnih poti proti Štajerski in Gorenjski. V bližini ležijo še druga, živahnejša poslovno-industrijska središča, kot so Domžale, Mengeš in Kamnik. Vse to prispeva k živahnemu poslovnemu utripu kraja, eden od adutov pa je tudi bližina ljubljanskega letališča Brnik. Kljub bližini prestolnice in hitremu razvoju pa je Trzin le še uspel ohraniti svojo identiteto, ki se je z ustanovitvijo lastne občine še okrepila. Občina se ponaša za dokaj dobro razvito komunalno infrastrukturo in dokaj visokim življenjskim standardom prebivalstva. V naselju se je razvilo družabno in društveno življenje s številnimi kulturnimi, športnimi in drugimi prireditvami, ki so lahko zanimive tudi za obiskovalce od drugod. Zaradi prijetne, dokaj neokrnjene narave v okolici je Trzin lahko prijetno izhodišče za izlete k bližnjim izletniškim točkam, kot so Dobeno in Rašica. Gozdovi in travniki v okolici naselja pa nudijo tudi lepe možnosti za sprostitev in rekreacijo v naravi. Dobrodošli v občini Trzin.